Pozdravljeni. Danes obstaja sedmi dan prav poseben razlog, da sem se odločila in v tejle škatli pripravila zelenjavo za zelenjavne smutije. Posebej me pa še čakajo grenivke, kivi, avokado, jabolko, granatno jabolko. Zakaj? Sedmi dan je bil čas, da sem si doma izmerila stanje krvnega sladkorja in bo je kar povišano, 7,1. Začela sem bolj normalno, 6,3. Dejansko se mi vedno giblje okoli šestice na tešče, tako da kaže malo rahlo povečanje. Včasih še kdaj ponori, ampak. Dobila sem nekaj laičen, nemedicinski odgovor tudi o včerajšnjem mrazenju in malce slabšem počutju in se odločila, da seveda nadaljujem, kot sem rekla, v stilu prekinitvenega posta, torej tudi v tej fazi razstrupljanja bom uživala hrano v prirejeni obliki pač 8 ur znotraj 24 ur. Ampak sem si pripravila spisek in si nabavila majhne kose, po malem, tiste zelenjave, ki jo bom uporabljala za zelenjavne smutije in pa tudi sadje, ki ga bom kombinirala, ki vpliva v bistvu na uravnavanje krvnega sladkorja. Zdaj, nikako ni moj namen razstrupljanja telesa in duha zamenjati uradno medicino. Če pa smo pozorni v času epidemije, pa lahko vidimo, da je veliko zapletov glede COVID-a pri bolnikih, ki že imajo neke kronične bolezni. Potem na drugi ravni so tudi tisti z sladkorno boleznijo, omenja se pa tudi ljudi z prekomerno težo. Skratka, pomlad je idealna priložnost, da se stehtamo, stehtate in morda ugotovite, koliko kamnov nosite za manj in obremenjujete svoje organe. Kar se tiče sladkorna bolezen, tudi ne nastopi preko noči in takoj, ampak je nekje napoved, da se nam kaj takšnega obeta mogoče uravnavati tudi z gibanjem in z pravilno prehrano. No in se mi zdi, da sem sama v tej fazi, da si še lahko pomagam tudi z pravilno prehrano. Pod video sem vam danes napisala nekaj kombinacij za zelenjavne in sadne smutije. Eno dodam. Danes bom uporabila malo bazilike, pa eno papriko, kumaro, malo popra, namesto kefirja še jogurt, grški in dodala bom še strok česna. Potem vmesnik obrok bo čista piščančja juha. Skratka, kombinirala bom na 2 uri, enkrat zelenjavni, drugič sadni smuti, zjutraj pa za glavni obrok bo pa nekaj na jogurtovi osnovi z dodatki. Malica vmes je bila danes, kot sem rekla, naribano jabolko, naribano črna redkev, majhna žlica medu domačega, to premešano z kakimi 20 kapljicami stisnjene limone in to prijetno osveži in nasiti. Naslednji teden grem torej po tej dinamiki, drugih zapletov ni. To, kar sem vam želela pač povedati je, da zdrava hrana ni nujno, da je ravno draga. Sama sem prepričana, da sploh ni nujno, da je draga. Zakaj? Zato, ker nam ni treba kupovati, ne vem, ogromnih količin, da nam potem stoji v hladilniku ali splesni zunaj ali zgnije. Boljše je mogoče eno kislo kumaro vzeti, pa nas lahko drugini še tako čudno gledajo, pa samo 2 paradižnika stehtamo, ne? Več raznovrstnih stvari po malem. No, in ko smo že pri zdravi hrani in ker ste tisti, ki pač ste z mano na portalu, razstrupi se in prisluhni si, bi v razmislek mogoče naši družbi navrgla tudi to, da razni brezplačni paketi pomoči, ki se dajo v obliki hrane ljudem, ki se znajdejo v takšni ali drugačni stiski, bi se tudi lahko prevetrili iz tega vidika, a ne? Ne samo ogljikovi hidrati, še kakšna nezdrava maščoba. Mogoče bi se lahko vprašali v družbi, če lahko ljudem, ki so že v stiski, ponudimo vsaj malo bolj zdrav način prehranjevanja, ne pa da v bistvu
dodatno vplivamo na njihovo slabo prehranjevanje in kopičenje ali povzročanje dodatnih bolezni. To je bil tak uvinek, ki sem ga pa pač začutila, da vam povem. Nič, jutri je na vrsti 8. dan. Po teh 8 urah, kjer bom in že dejansko jem nekje na 2 uri, vedno dam nekaj v sebe od navedenega, mi ostane potem zvečer voda in pa nesladkan čaj. Čaji so pač neomejena količina. Je pa zanimivo, kako v prvih 2-3 dneh prija čista voda, no, potem vse meni, potem pa nekje malo manj, tako da jaz sem bolj orientirana na čaje. Slišimo in vidimo se jutri, 8. dan spomladanskega razstrupljanja, posta. Imate ob koncu tudi opcijo povezave na moj komunikacijski trening. Namreč mi se moramo najprej v glavi pripraviti in pogovoriti sami s seboj, predno se lotimo kakršnega koli razstrupljanja ali spremembe načina prehranjevanja in vzorca vedenja gibanja. In imam individualni komunikacijski trening, da se na to pripravimo. Torej, ne bom vam delala jedilnikov ali drugih prehranskih napotkov, ker nisem strokovnjak z tega področja, ampak sem strokovnjak z področja komunikacije na 30 let podlage. In tudi, ko se lotimo posta in ko se lotimo razstrupljanja, kakorkoli že, je komunikacija zelo velikega pomena. Torej, najprej, da se pogovorimo s seboj in potem z bližnjim podpornim okoljem, ki je ob nas in nas lahko podpira ali zavira pri izbrani nameri. In ob koncu, to vedno pozabim in moji kolegi, ki se bolj spoznajo na YouTube, tregajo, ob koncu vas moram povabiti, da se brezplačno naročite na YouTube kanal Razstrupi se in prisluhni si. Kajti že prihodnji teden bom to ponudbo razširila tudi z intervjujem Prisluhni si z Biserko in prihaja prva zanimiva gostja. Govorili bova na temo voda in naša družba. Do jutri, srečno!